No, gosti, vidiš, ko smo blizu Ljubljane, če pogledaš, da bi dvakrat kamen Ljubljano vrgel, pa smo tako nekako pozabljen, da sploh ne vem, če ima še kdaj na tista zelena veja prišli. Ampak po en strani pa vse je dobro to, da imamo po teh jamah, po tem prahu guncama, da imamo avtobus, da je mečkam bližji, da smo vsej mečkam bližji Ljubljane, da ne treba peš hoditi v Jevanco na vlak pa tudi, ne? Ta je revček se je še zadušil tle noter. Zdaj pred 2-3 leta, ko imamo tale avtobus, a vidiš, koliko se to pozna, da narod bolj doma ostaja. Včasih pa, veš, kako je bilo. Prevoza ni bilo, je mogel dolj ostati. Vinke je navarno obračal. Jaz sem tole ponovače zvi, najrajš bolj hitar pene, ker me je strah, ne. Jaz sem čim prej skos. Prejte je vse bežal, dolj stanovalj, dele pa že toliko boljši, ne. Evo, pogledajte, dele, Marjena Zvolavl, bajta na redu. Poglej Joškoga Francena, bajta na redu. Kaj je zdaj, Bojan, te bo vsak dan čakal? Gremo na hitro zvi, tete. Dobar je, prid prec, prilavfi. Je teki! Ja ne živo! Živo! A boš pripravljen bo pumpa za hidravliko? Prav to mnoje imam. Ja bom, ni problem. Vse plačano v redu, pa pomes. Dobre. Boš? Za sledo furo pridu nazaj, dobiš počakaj tle. V redu, živo. V redu, živo. Vsak se je vključil tukaj v veljška tovarna, mislim, pa gleda, da bo čim bližji imel šeft in če ne bomo mi te ceste mečkan zdržvali, pa če ne bo tule vse v redu laufal, ti povem, da ne bo enč več na kmetiju ustajali. Ja, kam spod Koper dobijo, no, porska vagona. Oprost, nisem te videl, no, pri mej dunete nisem, voda piram. A jo, vodo? Ja, kapam. Dobre, no, leti naprej, živjo. Živjo, živjo. Ja, kodič, bo treba malo spet počakati. Spet me je filtre zabil, gre malo. Zdaj tiste zrihtati, malo počakne.
Če en avtobus zamudi, pa pride avtobus v naše fabrika, ne, zamudi 2-3 ure, tu se grozno pozna, posebno v Jaški tovarni, velika, velika škoda. A si dobro, Jani? Ja, sem zrihto, ja, evo. No, redo. Pravo je. To pravo, sigurno to pravo. Dobro je, to pravo, ja. Dobro je, hvala, za špico bodo dal. Tukaj številke tukaj noter, ne? Da poprežajne, krema skupno smo toliko veliko. Štima to? Veš? Ja, veš, kaj ne ve, ja. Veš, kaj ne ve, ja, da je en telefon, je tam del. Je stran, pa to je dolgo vas. Fantje, gremo, gremo, Jani zdaj pride, gremo. Da, so res, ja. Gremo za mojo. Ti so treba gor, napetite iz, pa nočkam si z... Marinska akcija za bistvo na podno. Ja, zelo smel. Obene treh, da se bi dobro tele uglavljali, no pa da bi gore peno pol. Dobre, smel. Dobro, stima. A za sigurno pol? Sigurno, še rečem, rečem. Dobro, no to kaj že bo, da ne bomo posebej prevozi skrati. Drži. Koliko je že zbranega? Saj sedem ni že zbranega, pet je zbranega. Je zdaj pet, ja. Do zdaj je mogel biti šesta runda. Tako. Šesta runda, to se pravi po šest. Šest milijonov. Ja.
Zdaj, če se ne bo kabel podražil, bo poseden, ampak jaz ne vem, če bo to držal, ker maja bo šel gor, ne pravijo, ne? Ja, zdaj, če bomo pohitel pa hiter, zbrali še kar... Se pravim, tri fure so bile narejene, zadnja je bila 5 ton izgleda podzemnega. To se pravi, to je kumi ena tretjina, še dve tretjini. Tega se skup okoli 40 km. 40 km, ne? To je ja, važno. Kabla, so tako. Rok! Rok! Čio! Čio! Se govori, da bo je še nam tale avtobus zdaj, ki tele dve let laufa v Kilje, tale delovski avtobus, ki se vse šihtari voze na vse smene, ne, in ni rentabilen, preveč je okvar, slabe ceste. A slišal ti svitske, šta za dva brančka sad, veš? Pa baš če je da tam... Iz cesta dola travank, ne? Se začne ena upi pravi, lega, ta druga pa, ta stara, veš, bilo. Švoh, slišno, ne? Koliko časa nam ima še straž stale vode na Janče? 10 let že delamo, zajetje smo naredili in dol še zmrn furoma ta voda vode na Janče, no? Ja, Marjan, veš kaj je, to je hudič, jaz pravim, ne moramo gledati, mi sem na Janče, dajmo mi še malo razumeti ljudi iz drugih vasi. Vemo, kakšni so problemi, evo, tele imaš ljudi, premeduši vseh vasi, evo, in so podobni primeri, kaj na Jančah. Ne moramo sem gledati, Janče, je bentiš. To moramo začeti enkrat iz enega centralnega vodovoda, da se ta problem reši. Aj, to boče enka. Normalno se je to že v projektu pred 4 letom dan, da bojo izpod Maga vrha zajetje naredili, da so že projekt naredili, vodo analizirali. Ne, pod Majmo vrhem. V lavlah je bil zajetek, ki je dost močen zajetek. Te treba najdeti, tisti izvir, ki je gor v prežganju, ima te dober ve, no, je raziskan, dost močen. Ja. Za 6000 torej, prebivalcev, jaz mislim, da tle ni debate pa dileme, za kje vodovod so šlo. Ja, normalno smo, za kje pa je, kje pa sam načrti zajetek, kako pa je zajetek? No, se bo, tovarež. Možda nekaj bom jaz povedal, kako sam letali. Mestni vodovod, kde delo raziskave, planira, mislim povedal, da so nam že tu cena nekje pred letom dni 7 milijard, kar povemo, da je danes verjetno 20 milijard, ne pa 7, bo pa zajemal kompletno od Janč pa do Malega vrha, to se pravi hortiških 5 vasi, voda bo pa iz tamle Janeževe zoloke, kot vse vemo. Na Janče ne bom, koli voda tekla, ki je previsoke, višike malo. Janče bo pa treba jasno črpati, ali pa so nekaj ugotovili, da bojo... Kapnico, ja. Mislim en tak rezervar, da bojo tane meteorne. Pa že 3 leta maže, pa še nič ne more na to. To je pa mestni vodovod, ki ima preveč narad. Ja, pa ga ne zna porabiti, mislim, za nas ga ne zna porabiti. Jaz se sem to enkrat bojim, da bo tele prišlo do ene okužbe, Madonna, voda je onesnažena, sadem dobivam poročila od tega, ne? Pa še nekaj, danes imaš pa, je prvič je ljudi več, drugič je žmine več. Že, vikend daš en kap, ne? Drugo se rad priklopil vode, pa mrki je bil takrat, ko se skodajac presjel. Druga stvar je pa to. Evo razumno, da je krevna skupnost Besenca v Hrdu stresana, ne? Tokle 12 zaselku. Kupučeš iz njega voda dobi za vse. Se ne da. Morava Besenca problem za sebe rešiti, javo za sebe rešiti, za prežganje Janče pa za sebe. To se ne da. Pa smo na istih, pa smo na istih, ki smo bili prej. Ne gre, to je tokle stresen področje, se ne da tu vleč. Jani, noben ga več ni, peva še mi dva ena zašpilat. Dobre, bom peva. In tam je bilo, tam je bil projekt že delan, gdje se dela sviki. Ja, zdaj ti ga Thank you.
tem ti že ma pijača, ma pa nekam tako ne. Dobro, vsi se na nekam, ajde. Ajde, petel, ali spet? Ne, da boš ustal, upravo včasu. Ja, bom. Spet barem, spet sem. Spet sem, moj. Problem. Pa bi sako lipo stojiva. Ja, če kamar bom. Ti, Jani, ampak meni se zidi, kaj ti malo preveč spil. A šlo hvatu? Šoferski špritar, fanti. Ja, jaz ti te zaupam dost. A še kaj prostora za me? Vrede, za pa ni izmiral. Tisto je muška. Muška, da je eno še, še ena zara podaj pa je, ne? Slabo slišim. Ha, zdravo, ti Bojčanka, živjo. Ti? Ja, dobro je. Na Janče, ne, tako je zdaj. Dobro je, čez eno uro sem tam. Zdravo, kdo ne, lahko počakaj tukaj le. Na Viškino, v Armeči je pondek. Pondek, pa zdaj pa zapane
Kaj, a greš te z malo nazaj zdaj, kaj? Še nazaj. Dobre. Preveč, počkaj naprej pet. Ja ne mora kar naprej šafati. Tu se zabije filtra, pa kaj se je fedra polom, pol pa v delavnica, pa ni redne tiste proge, narod se razburja. Zdaj pa ne vem, na sapu neke jamre je jokaj, če se cesta ne bo štimala, zrihtala, da ne bo več vozil. Se videl po zim, ti smo v Vinku, kako je avtobus visel, cesta je zelo nevarna, če cesta ne bojo štimali, pa verjetno, da tudi ta avtobus, ne vem, ali bo še vozil, ali pa ne bo vozil, ne. Ne bom v sredo do polne, če hočeš, ne, prav? Dobar je, tebi nas di za malo. Mi ravno tako tiste dohodke ustvarjamo, delamo, da ti z dohodki gre vse v mesto in se meni zdi, da to je nepravilno, da kar mi ustvarjamo, se bi mogel tist denar vračati tudi nam nekaj nazaj, če nas prav malo. Thank you.
živi ta opica Filcko in Bili Kon. Tam je zadaj. Tomaš? Anica. Ja, kam greš praviš, kam? U Moste na općine grem, zaradi zanje vojskega križa ne upodi rado zora. A ja, ja se tiste pa nujno potreben, sploh zaradi zime, ne, zelo navaren ga čez počale, da se nama skozi zgor drena čez tist hrib, ne. In poletje že velikat proga je izpadla zaradi tega klanca, res ga, ne. Zanima me, kje se zatika stvar, da se ta stvar ne uredi. Vse soglasje imamo že odobrena, vse je že urejeno, govorimo že par let okrog tega, z leto v leto nam obljubljajo, da bo je naredil, stvar se pa sploh ne premakne. Vi morate odgor vprašati in zahtevati, kaj je to. Zakaj druge stvari se rešujejo, tale cesta na Podgrad, je pa že toliko časa v planu in kar naprej se nekaj odriva to. Hvala Božič, sploh za tisti vojsko križene, bo je dole in jaz je železnica. Je, vse bo lepno. Je, no hopa, čas pa nekaj se kaj premaknil, pa smo nekaj naredil, zdaj pa s tem podvozom, pa ne špateli otroke vzma, se šklanc pa razkiramo, da cela krenost naša mladina. Ne, to bi mogla tole enkrat urediti, da bi šlo cesta. Ozemje, ozemje je tako nesplužano, pa taka cesta je čez pečar, to je tako nevaren. Pa dva avtobusa se morata hkrat srečati, delavski pa šolski. To je nemogoče. Nujno, tako da se vodi. Skrajšana pot, pa vse tako naprej, a ne? Seveda, s tem bi veliko pridobili pri cajtu, ne? Pa še mi je nekaj pred časa in varnosti prometov bi veliko se poznal, ne? Zdaj, ko bo vojna, bi bila po dolinko, kot če skribo. Ja, seveda, bi bilo varno, bi bilo preseljeno. Dobar dan. Dobar dan. Živjo. Kaj imate, sestank tukaj, ali kako? Ja, normalen. Normalen sestank? Normalen, malo ne normalen, ampak vse. Pogovarjamo dolj na Podgrad za cesto, da nisne vojske križene se pogovarjamo. Kaj pa mi? Javo, Kožakovski vrh, bomo odrezani od celega sveta, ali kako? Jo, se tist pa ni tak problem, tist bomo pa še tak tam malo kombi zrihtan, ne, pa se boste vozili. O, sem vede, kako boš nek gor pošel po zimu tako stego, pa ne vem kaj. Tu se samo obljublja drugega, pa nač. No, ja, to je predsednik, je isti. Sem posluša, po šesta po sebi, da je pa ne zgodba. Ja, še vede, se je, to je jasno, no. Da obljubljamo več, kaj lov naredimo, ampak jaz mislim, da se bo stvar nekako sam uredila. Sam vam se zdi težko. Mislite, kot dva človeka ne bomo hodili tam v Javor pa nekaj tam, da imate sami in asfalt in cesta in vse, mi pa nač ne. Vem, preveč smo razmetani, da bi lahko vsem ostregli vse. Tudi razmetane ne smete pozabiti. Tudi razmetane ne smemo pozabiti, ne smemo. Jaz vam nisem pošli te ceste. Nač, samo. Hvala.
Janek, kot smo tog časa vozili, da smo zabudili spetati. Ja, poslušaj, kako još pa dijel po teh luknah, da bo se razvil ta par dan, ne? Se ne mogoče, se vidiš kakšne jame so, ne? To je ne mogoče pelati. Ja, to je pa da vidiš, kaj je komunala odpadla, pa cestno podjetje, nobenega cesta, nobenega reči, ne? Dokler je ta cesta izdržvala komunalno podjetje, je bila cesta dokaj urejena, ne? Odkar je pa to prevzelo, cestno podjetje, pa cesta pa pomala pod kritiko, ne? Ja, večje pa vsem, da se zaznar pulje zadev, pa ne. Koliko voženje zdrahejo odpadati? Še delajo na temo, da bo komunara nazaj prevzela, da bojo ceste spet take, kot so bile. Upam, da se nisem med tem časom pokvaril, kot tesno podjetje. Brez cestarja, brez dela, brez lopate ne more narediti nič. Recimo tukaj je tak lep konc pa tule, a ne? Pa tok zapuščen, razumeš, zakaj narod hodolno? Zakaj? Zaradi slabih cest, zaradi prometa, nimaš nobenih dobrih avtobusnih zvez in kmetija tukaj gor propadeje, a ne, da zdaj pa zdaj bo konc, a ne. Poglej, pa Španu ulavlja, poglej, ne. Ali pa v Javor pa tudi take primere, ne. Da v Jančah 13 bajt, ne, otrok pa 5, ne. Mislim, od vseh družin. Pa Bernard neč, propotovalčari neč, a ne, premežnari neč. Jaz mislim, če bi bilo mečkan več avtobusnih zvez tukaj gor, bi narod malo stajal, ne. Sunt atunci când ne-o să imi.